Danes grem pa na najbolj mogočno goro na Kobariško-Tolminskem koncu, seveda na Krn 2244 metrov. Ampak ne po tisti najbolj priljubljeni poti z planine Kuhinja, ki sem jo opazoval na prejšnji turi. Poglejte tudi tisti video z planine Sleme, ampak iz Drežnice, z vasice, ki ima zagotovo eno najlepših, če ne kar najlepšo kuliso v Sloveniji, saj je takole locirana tik pod mogočnimi stenami Krna, srednjega vrha ter Krnčice. Tale pot je približno uro daljša in pa bolj strma. Ima pa vsaj dve prednosti, to, da je cesta dosem lepa, široka in pa da se hodi približno 2/3 poti po senčni strani, po gozdu, medtem ko, če štartamo iz planine Kuhinja, nas poleti sonce nažiga praktično ves dan. Tako da mislim, da bo lepo. Upam, da le Krna ne zavijajo oblaki. Saj Krn znan po tem, da ga rada dobi megla oziroma ta oblačna kapa. Pot je lepo markirana, speljana po stari vojaški mulatjeri in zato kamnita. Razpotja so lepo označena, ključno pa je tole za mano po 2 kilometrih vzpona, približno 40 minutah, kjer bom nadaljeval naravnost po lažji poti, primerni za vse. Levo pa se odcepi zelo zahtevna plezalna pot na Krn. Po uri in pol sem tule pri lovski koči, za mano je 550 višinskih metrov, hitra malica, sem kupil včeraj en domač tolminski jogurt, sicer pa se tule odpre lep pogled navzdol na Drežnico, na levi strani je Matajur, na desni pa Kobariški stav. Dobre. Dobra stran vzponov po mulatjerah, ki grejo tako cik-cak na pobočje, je to, da kljub strmemu pobočju sama pot ni strma. Je prav zložna in tako niti nimam občutka, da sem naredil že skoraj 1000 višinskih metrov. No, ko pogledam navzdol in vidim, kako nizko je Drežnica. Štartal sem ob 6 uri zjutraj in se ves čas spenjal po tem senčnem pobočju, zato je ta pot najboljša za poleti. Še nekaj korakov pa imam do sončnega dela, do prisojnega pobočja, kjer se bom priključil poti od vasi Krn oziroma iz planine Kuhinja, ampak mislim, da bo potem do vrha samo še kakšna ura.
Malo se vleče tale zadnja sončna strmina, sicer ni bilo prevroče, so se vmes že malo navlekle megle, ampak na vrhu me je Krn pričakal v soncu 2244 metrov, 1:20 za tale zadnji del, vse skupaj pa 4 ure in 10 minut s pavzami in časom za snemanje. Spodaj piše 4 ure, mislim, da je po uradnih markacijah 5 ur, ampak s pravo hribovsko kondicijo se brez težav pride v 4. Res je mogočen tale Krn, ne razočara tudi z razgledi, tamle spodaj Krnsko jezero. Enkrat bi se rad povzpel na Krn od jezera, tudi na sosednji Krnčici še nisem bil, malo naprej je Krasji vrh, še ena lepa tura, pa Kobariški stav, Matajur na drugo stran, v smeri proti vzhodu je Batognica, kamor pa se tole turo splača podaljšati. Živijo. Bližam se Drežnici in fantaziram o Soči ali na Deži. Malo daljša pot navzdolj sem z vrha se stopil proti sedlu med Batognico in Krnom in od tam prešel na pobočja Krna do tistega razpotja Kuhna Drežnica, od tam pa po že znanih poti nazaj do izhodišča. Skupaj bo naneslo približno 15 km, kar pa je še bolj pomembno, 1680 metrov, višinskih metrov je bilo do Krna. To vidim šele zdaj, ko je tako zelo visoko nad mano. Tole je bila moja druga dolga tura v 2 dneh in zato zdaj le raje ohladitev v hladni reki, kot pa da bi šel raziskovati še Kosečka korita, ki so tule pod Drežnico. Za tako dolgo turo je res treba imeti sabo poleti vsaj 3 litre vode, sploh če v poti ni koča ali kakšnega izvira, zlahka bi popil še precej več. Hvala, ker ste video gledali do konca. Zapišite pa komentar, kakšna se vam je zdela tura, če bi šli tudi vi.